Šef dr. Lumir Ondrej Hanuš je vodilna avtoriteta na področju znanstvenega raziskovanja konoplje. Rodil se je leta 1947, to je 10 let potem, ko se je v Združenih državah začelo zatiranje konoplje in 5 let zatem, ko so konopljo zelo nasilno odstranili tudi iz ameriške farmakopeje. A kot opisuje današnji nedeljski gost, je na takratnem Čehoslovaškem, kjer je študiral analizno kemijo in 20 leti predaval na medicinski fakulteti, niso prenehali uporabljati za zdravljenje. At that time we use in Czechoslovakia cannabis for treatment in hospital. It was used from 1955 to 1990. As medicine in hospital, in faculty hospital, for treatment of patients. So it's nothing new. Od leta 1955 do 1990 so jo uporabljali kot zdravilo v univerzitetni bolnišnici, torej ne gre za nič novega. Po postdoktorskem študiju na Univerzi v Mississippiju me je profesor Rafael Meshulam povabil v Jeruzalem, da bi izoliral snov v možganih, ki se veže na kanabinoidne receptorje. Povabil me je za 1 leto, zdaj pa sem v Izraelu že več kot 30 let. 14. septembra bo točno 33 let. So then was another year and I'm in Israel already 33 years. Tako nisem delal samo s konopljo, kot sem sprva mislil, ampak tudi s tako imenovanimi endokanabinoidi. To so snovi, ki jih imamo v telesu in se vežejo na kanabinoidne receptorje v možganih. Na nje se vežejo tudi snovi iz konoplje. Kot sem že omenil, uporaba konoplje v medicini ni nič novega. Z njo so zdravili že od nekdaj in na Češko-Slovaškem smo jo uporabljali vse do leta 90. Takrat je postala nelegalna, tako kot drugod. In tega leta sem odšel v Izrael. Do takrat pa nismo imeli težav, celo po sprejetju enotne konvencije Združenih narodov o mamilih iz leta 1961, ki jo je prepovedala ne. Mimo grede v Sloveniji še vedno nimamo niti prevoda te konvencije. Please tell us what is nedeljskega gosta Lumirja Hanuša, sem prosil, naj nam pojasni, kaj sploh je endokanabinoidni sistem. Vsi poznamo hormonski sistem, za endokanabinoidnega pa marsikdo sploh še ni slišal, če tudi je študiral medicino. It's known from ancient times that cannabis is active in human's body. Že od nekdaj je znano, da je konoplja v človeškem telesu aktivna. Toda v preteklosti so ljudje uporabljali samo hašiš ali konopljo, ki so jo gojili v naravi. Koncentracije aktivnih snovi so bile veliko nižje. Ker so aktivirale organizem, je znanstvenike zanimalo, kakšen mehanizem je v ozadju, zakaj konoplja deluje na človeško telo. Leta 1988 je dr. William Devane z Univerze v St. Louisu v možganih odkril receptorje, na katere se veže THC iz konoplje. In profesor Meshulam, ki je že dolgo delal s konopljo, je vedel, da če v telesu obstaja kanabinoidni receptorji, morajo v telesu obstajati tudi snovi, ki se vežejo na te receptorje. Prepričan je bil, da zunanji kanabinoidi samo oponašajo snovi, ki jih že imamo v sebi. So he was sure that in the body when are cannabinoid receptors, so must be some endogenous compounds which binds to these receptors and that cannabinoids only mimic activity of these endogenous compounds, because endocannabinoids act as cannabinoids, but these are natural compounds of our body. Notranji endokanabinoidi delujejo kot zunanji, fitokanabinoidi, le da so naravno prisotni v našem telesu. Prepričan je bil, da lahko odkrijemo to snov in jo izoliramo. In to sem tudi naredil, izoliral sem jo. Marca 92 sem imel čisto snov. Poslali smo jo v laboratorij na Škotskem, kjer so jo testirali in ugotovili, da deluje kot kanabinoid. Odkrili smo še druge endokanabinoide in skupaj s kanabinoidi in kanabinoidnimi receptorji smo sestavili celotno sliko in znanstveno razložili, kako v človeškem telesu delujejo. Pojasnili smo, zakaj delujejo zdravilno. To je bilo izjemno pomembno spoznanje, ki je dalo znanstveno podlago uporabi konoplje v medicini.
To je bilo čisto znanstveno odkritje. Znanstveno smo dokazali, da imajo kanabinoidi zdravilne lastnosti in so lahko za človeka izjemno koristni. Takrat so se kanabinoidi začeli uporabljati v medicini. You called it anandamide. Why? Anandamide, in the fact, part of this name was from Dr. William Devane, because he studied Eastern philosophy, and he found that in Sanskrit is word ananda, what means bliss, delight. Professor Meshulam said, ananda, bliss, delight, perfect. Podstavko besede je predlagal dr. William Devane. Študiral je vzhodno filozofijo in v sanskrtu beseda ananda pomeni blaženost. Profesor Meshulam je dejal, da je ananda odlična osnova, saj izraža tako radost odkriteljev te snovi in hkrati tudi pričakovani učinek te snovi, ki te lahko osreči, povzroči endogeno srečo. Ker je šlo za arahidonoil etanolamid, je profesor Meshulam predlagal končnico mit, torej ananda in mit. So this was the name. This cannabinoid is responsible for the bliss in our body, for balance. Yes, we expected and it was found really that this is the bliss. Kot smo predvidevali in potem tudi resnično ugotovili, gre za snov, ki povzroči blaženost, to, da imamo v telesu dobre občutke. Ko na primer nekaj dobro naredimo, ko se zaljubimo, ko se zgodi kaj dobrega v družini ali med prijatelji. Seveda skupaj z drugimi snovmi, kot so adrenalin, endorfini, enkefalin in druge. But what is the main difference between toda kakšna je glavna razlika med kanabinoidi in hormoni? V šoli smo se vsi učili o hormonskem sistemu, o endokanabinoidnem, pa dosti ne slišal niti na medicinski fakulteti. Lumir Hanuš opisuje, da so osnova endokanabinoidnega sistema kanabinoidni receptori CB1 in CB2. CB1 so centralni, CB2 periferni. Endokanabinoid system, the basic are cannabinoid receptors. These are two, CB1 and CB2. CB1 we called from the start like central cannabinoid receptors and CB2 we call peripheral cannabinoid receptors. Today, vprašanje, zakaj delujejo, je pomembno pri zdravljenju skoraj vseh bolezni, ker so eni najbolj razširjenih receptorjev v telesu. Našli smo jih v možganih, koži, skoraj povsod. To je razlaga, zakaj so pomembni pri zdravljenju bolezni. Because cannabinoid receptors are one of the most spread receptors in human body. Ko govorimo o pozitivnih učinkih konoplje, bi rad poudaril to, kar izpostavljam na vseh svojih predavanjih, da morate ob tem razumeti, da cannabis it doesn't treat every time, it doesn't treat everybody, it doesn't treat every disease. And it doesn't treat every stage of disease. Konoplja ne zdravi vedno, ne vsakogar, vseh bolezni in ne vseh stopenj bolezni. Včasih deluje kurativno, to pomeni, da odpravi bolezen in se ni treba več zdraviti. Pogosto pa zdravi samo paliativno. To pomeni, da pacienti, dokler jo uživajo, nimajo težav. Če prenehajo, se težave ponovno pojavijo. Konopljo morajo uporabljati redno. Znano je, na primer, da so ljudje z njeno pomočjo premagali raka, določene rake, ne deluje pa pri vseh enako. In po terapiji s konopljo niso več imeli rakavih celic. Toda, ko so prenehali uporabljati konopljo, se je rak vrnil in udaril ponovno. Torej so morali nadaljevati terapijo s konopljo, da so ohranjali stanje endokanabinoidnega sistema na nivoju, ki je potreben za zdravje telesa. So you stay healthy, but you must use cannabis. So this is very important. To je zelo pomembno. Vsak posameznik za točno določeno bolezen potrebuje določeno vrsto konoplje. Če je neka vrsta dobra za enega pacienta, ni nujno, da bo tudi za drugega. In obstaja majhna skupina pacientov, ki ne morejo uporabljati konoplje, ker nanje ne deluje dobro.
Prepoznati je treba paciente, za katere konoplja ni primerna. Vsi imamo enak endokanabinoidni sistem, vsak pa ima svojo raven receptorjev in endokanabinoidov. Ta se razlikuje od človeka do človeka. To je podobno kot z genetiko. Nekdo živi do 100 let, drug pa popolnoma zdrav umre pri 50. Če je telo zdravo, je v telesu ravnovesje. Temu pravimo homeostaza. Če se ravnovesje poruši, oseba zboli. Takrat se aktivira endokanabinoidni sistem, ki se trudi povrniti homeostazo. In določeni bolniki nimajo dovolj kanabinoidnih receptorjev in endo, torej notranjih kanabinoidov. Takrat jih vnesemo od zunaj, začnemo jih zdraviti s kanabinoidi. Dodamo tisto, kar je potrebno, zato, da se telo vrne v ravnovesje. I am sure that concerning cancer everybody is passing at his life or her life. Vsak doživi obdobje, ko ima v telesu nekaj rakavih celic, a tega niti ne vemo, saj se zna telo samo boriti proti tem celicam in jih premagati. Ko pa je telo oslabljeno, te iste celice pomenijo hudo bolezen. Vse je odvisno od genetike, moči telesa in od sloga življenja. Genetika je pomembna, a tudi način življenja. Pomembno je ohranjati telo zdravo. Genetic is important, but also style of your life is important to keep your body healthy. Nedeljskega gosta, enega najpomembnejših raziskovalcev konoplje na svetu, doktorja Lumirja Hanuša, sem za konec prvega dela pogovora, preden sva se posvetila tudi njegovim osebnim izkušnjam z uporabo konoplje, vprašal, kakšen pomen ima v njegovem življenju glasba. Yes, when I was young, I start to play violin. But I was very bad violinist, so I stopped it after 3 years. Ko sem bil mlad, sem začel igrati violino, vendar sem bil zelo slab violinist, zato sem po 3 letih odnehal. Potem sem začel igrati kitaro, vedno pa sem sanjal, da bi znal igrati na dude, ne škotske, ampak češke. Tudi te sem pred nekaj leti nabavil in zdaj včasih zaigram na nje. V mladosti pa mi je oče rekel, da je dudam zelo blizu oboa in sem potem 13 let v orkestru igral oboo. Zdaj pa največkrat igram na klasično kitaro. Imam 2. Na kitari sem amater, lahko igram po notah. Včasih zaigram doma ob ognju, samo za užitek. So this is just to enjoy. And the biggest musician for me was Johann Sebastian Bach, classic music, because this is perfect, exact music. Zame je bil največji glasbenik Johann Sebastian Bach. Njegova glasba je popolna in izjemno natančna. In seveda, ko sem bil mlad, so se pojavili Beatli. Rad jih imam. Poslušam tudi še kakšno drugo sodobnejšo glasbo, zelo rad pa imam tudi ljudsko glasbo. Ne znam pa oceniti, kaj je dobra ali slaba glasba. Zame je slaba glasba hrup, ki presega 100 decibelov, ker to škoduje slušnemu sistemu. So not too noisy music, yes? To je bil torej Bach po izboru današnjega nedeljskega gosta, doktorja Lumira Hanuša. Velja za eno največjih avtoritet na področju znanstvenega raziskovanja konoplje na svetu. V prvem delu je večkrat omenil doktorja Rafaela Mešulana. Ta velja za očeta raziskovanja konoplje. Umrl je marca letos. Yes, profesor Mešulam, unfortunately, he died in spring. At Academy of Sciences in Jerusalem, we celebrated his birthday 92 years. Na Jeruzalemski akademiji znanosti smo novembra praznovali njegov 92. rojstni dan. Kmalu zatem pa je zbolel. Pretem je bil popolnoma zdrav. V 6 tednih je umrl za rakom. Bil je čudovita oseba. Za marsikaj se mu lahko zahvalim.
On me je povabil v Jeruzalem. Brez njega nikoli ne bi izoliral Anandamida. Brez njega nikoli ne bi spoznal svoje žene, s katero sva skupaj že 32 let. Ogromno lepih spominov imam nanj. Bil je en prvih pomembnih znanstvenikov, ki so raziskovali konopljo, in izjemen kemik. Yes, profesor Meshulam, he was one of the first important scientists concerning cannabinoids. Of course, was great chemist. Bil je zelo inteligenten, vedel je, kaj išče, kaj je pomembno raziskovati, imel je ideje. In znal je zbrati okrog sebe prave ljudi. Z Williamom Devaneom sva imela srečo, da sva lahko delala z njim. Škoda je, da je umrl, saj bi lahko živel še kar nekaj časa. Njegova mama je umrla pri 96. Bil je kemik in raka ni dobil po naključju. Do konca je bil aktiven. Samo letos je imel že 4 znanstvene objave. Profesor Janoš, sem vprašal, ali je njegov mentor kdaj tudi sam poskusil, kako delujejo kanabinoidi. Profesor Meshulam one time wanted try what is activity of cannabinoids. Enkrat je želel poskusiti, kako delujejo kanabinoidi. Njegova žena je iz konoplje pripravila torto, povabil je prijatelje, ki so jo pojedli. Potem je opisal, kako je na vsakega prijatelja vplivala drugače. To je opisal, nikoli pa ni omenil, ali jo je poskusil tudi sam. So he described it, it's known, but he never mentioned if he also used it or not. This stayed secret. So we don't know if he tried it. We know that his wife prepare cake and that the friends use it. You can find it even as movie scientist, you can find this story, but if he used it, nobody knows. He never said yes, he never said no. Did you try it? Look, I thought that if I work with cannabis. Mislil sem, da če delam s konopljo, je ne smem poskusiti, ker bi mi potem, če bi mi bila všeč, zmanjkalo materiala za raziskovanje. For me and like material of science. Potem pa sem imel neko predavanje, na katerem so bili zdravniki, psihiatri in tudi policisti. Po predavanju so me povabili, da gremo enega pokadit. Odgovoril sem jim, da ne kadim. Bili so osupli. Kako lahko delam s konopljo, pa je nisem poskusil. Razmislil sem o tem in se odločil, da jo bom poskusil, ko se bom upokojil. Poskusil sem prvič in nič se ni zgodilo. Le moj kratkoročni spomin je postal katastrofalen. Popolnoma nič drugega. Potem sem v neki drugi državi poskusil še enkrat. Nothing happened. Ponovno nič. Nato pa sem v Združenih državah poskusil uparjalnik, naredil sem vdih in začutil, da sem se sprostil. Na obrazu sem je narisal nasmeh. They gave us this electronic cigarette vaporizer and I had one puff and now he explained scientifically everything and I feel that I am start to smile and I smile more and then an explosion. I said, oh, excuse me, but they knew what happened. And after that I said, okay, I activated the endocannabinoid system. Vedel sem, da sem aktiviral endokanabinoidni sistem. In ta izkušnja je bila dovolj, od takrat je nisem več poskusil. Potešil sem svojo radovednost, ker sem vse življenje delal s konopljo, to pa je to. Vedno povem, da nobeno zdravilo, tudi če je povsem neškodljivo, ne more prinesti trajne sreče. Sreča so zame ljubezen, družina, otroci, prijatelji, hobi, šport. To me osrečuje. Nimam časa za droge. Zelo rad jih imam, a samo za raziskovanje. To je dovolj. I very like drugs to do research, but it's enough. I needn't to use it. You mentioned your family. Omenili ste družino. Zdaj ste v Sloveniji, predavali boste na konferenci o konoplji. Povedali pa ste mi, da vam je žal, ker ni mogla priti tudi vaša žena.
Seveda nisem vesel, da nisem tukaj z ženo. Zbolela je tik pred poletom in sem ga dan prej moral odpovedati. Se zgodi. Ves čas je bila zdrava in potem se je zgodila smola. Žal mi je, ker je morala ostati doma. Jaz pa uživam. And how long are you together already? 32 years. And you still love each other? I have a wonderful wife. I am very lucky. Čudovito ženo imam. Zelo sem srečen tudi po 32 letih. Vsi bi imeli lepo žensko. Še posebej mladim se to zdi najbolj pomembno. Toda pomembna je tudi duša. Telo se postara, duša pa ostane mlada. Dva se ljubita zaradi duše, duha, ki je v notranjosti in ta se z leti ne stara. Tako si tudi na stara leta lahko srečen. Poročila sva se kot državljana Češkoslovaške in potem sta nastali dve državi in čez noč je postala tujka. And you live in Israel? Live in Jerusalem. Yes. Niste samo narodnostno mešan par, ampak prihajata tudi iz družin z različnim verskim ozadjem. To jo namoti. Look, we are not religious. Nisva verna. Zelo zanimivo je preučevati religije, tudi vseh, pa naj bo to krščanstvo, judovstvo, islam, vseh se pojavijo napetosti. V Angliji med katoliki in protestanti, v islamskem svetu med šiiti in suniti, v judaizmu so konflikti med različnimi ločinami. Vsi molijo nekoliko drugače in so prepričani, da je njihov način najboljši in najbolj pravilen. Niti ena sama vera ni enotna. Človeka spoštujem, ne glede na to, ali je veren ali ne. Pomembno je, kako živi, če spoštuje etična načela. Ne ubijaj, ne laži. Zame je resnično veren človek, ki sledi tem načelom. Ne, kaj časti. Jeruzalem je stičišče religij. Vsak dan vidim ta konflikt med religijami ali znotraj religij. Če greste v cerkev Svetega groba, je tam 6 različnih verskih organizacij, ki se bojujejo za vsak kvadratni centimeter te cerkve. Včasih mora posredovati policija, ker se začnejo med seboj pretepati. Zato pravim, da je pomembno upoštevati etične norme. To je resnično. Veste, moj oče je bil zelo veren in jaz sem bil ministrant. Moj oče je vsak dan hodil v cerkev in tam molil. Toda rekel je, da je to med njim in Bogom, da ne potrebuje posrednikov. How do you remember your father? Umira Hanuša sem vprašal, kako se spominja očeta in v kakšnem spominu ima otroštvo na Čehoslovaškem. This was a different time, different system. I had two sisters, two years older, 4 years younger. We were not rich family. I remember that my mother sew for me dress from dress of my older sister. Imel sem dve sestri in nismo bili bogata družina. Spominjam se, da mi je mama šivala obleke, ki jih je prej nosila moja starejša sestra. Če se je naredila luknja v nogavici, jo je zašila. To je bilo takrat običajno. Takrat nihče ni bil zares bogat. Toda nekateri so imeli več. Videl sem, da sem jedel skromnejšo hrano od drugih. Toda ko pogledam z današnjega zornega kota, vidim, da sem v resnici jedel zelo zdravo. Jedli smo preprosto in zdravo hrano. And can you compare je mogoče primerjati takratno otroštvo in današnje? Look, children today have everything. And this is problem. Današnji otroci imajo vse
In to je problem. Mi smo bili zunaj, če sem naredil kaj slabega, me je mama kaznovala tako, da nisem smel ven, moral sem ostati doma. Danes pa otroci sedijo doma ob telefonu in računalniku. Danes jih mame kaznujejo tako, da morajo ven, da ne smejo biti za računalnikom. Ravno obratno kot v času mojega otroštva. Živeli smo zdravo in spomnim se, da smo bili veseli. To je bilo preprosto, a srečno otroštvo. Ni sreča, da imaš vse, kar hočeš. Jaz nočem biti bogat. Nočem biti niti reven. Toliko potrebujem, da lahko normalno živim. To be poor, it's not good. But to live normal life. Imamo avto, stanovanje, dovolj hrane, oblačil, lahko potujemo. To je dovolj. Ni treba biti milijonar. Obstajajo milijonarji, ki naredijo samomor, ker niso srečni. Sreča torej ni v denarju. Zdravja ne morete kupiti. Lahko si bogat, kolikor hočeš. Vsakič, ko se pojavi kakšna življenjsko nevarna situacija, na primer neurja, poplave ali kaj drugega, imate lahko milijone, pa je to samo papir. You can have million, these are only pieces of paper. It's nothing, you know. So, to have good friends. Milijoni ne pomenijo nič, pomembno je imeti dobre prijatelje. Če se zgodi naravna nesreča, ti pomagajo prijatelji, ne denar. Toda to izginja. Včasih mi ni bilo treba prijatelja poklicati, če sem hotel priti na obisk. Prišel sem, pozvonil in vstopil. Danes je povsem drugače. Najaviti se moraš tudi najboljšim prijateljem. Če je nekdo reven, bo težko dobil prijatelje, tudi če je zelo pameten. Tudi ko človek zboli, prijatelji pogosto izginejo. Ob sebi hočejo imeti zdrave ljudi. To ni prav. Oče mi je govoril, da je pri prijatelju pomembno, da je dober. Ni pomembno, ali je univerzitetni profesor ali nekdo, ki pometa ulice. Pomembno je, da je dober človek. Take prijatelje je treba imeti. Important is that this is good person. This is important to have such friends. Some people want to become rich with cannabis. Nemalo kdo bi rad obogatel s konopljo. Naprimer s CBD-jem. CBD je postal izjemno skomercializiran prodajni produkt. Kam je imel Lumir Hanuš o komercializaciji konoplje? V času Čehoslovaške je imela konoplja povsem drugačen status kot danes. In Čehoslovakija cannabis was cultivated for fibers. Yes, for fibers and then seeds, Na Češko-Slovaškem so konopljo gojili zaradi vlaken in semen. Uporabljali so jih v prehrani. So zelo zdrava. Vsakomur svetujem uživanje konopljinih semen. Ne morejo vam škodovati, so pa zelo, zelo zdrava. Jedo jih tudi različne ptice, zaradi njih imajo sijoče perje, saj imajo veliko koristnih maščobnih kislin. Konoplja je bila vedno prisotna v življenju ljudi. Mornarji so jo uporabljali za vrvi, ker je ne najeda sov. Deluje protibakterijsko. Mimo grede, profesor Krejči je na Češko-Slovaškem že leta 1950 objavil članek o njenih antibiotičnih lastnostih. Danes vemo, da je konoplja zelo uporabno zdravilo. Toda večina teh, ki se poslovno ukvarja s konopljo, želi obogateti. Ne danes, že včeraj. Mostly who work with cannabis won't be rich. Not tomorrow, they won't be rich already yesterday. You know, they don't care. Vseeno jim je, ali pomaga ali ne, pomembno jim je samo, da kupite njihov izdelek. To je žalostno. Izkoriščajo, da ni legalna in veliko bolnikov si je ne more privoščiti. Niso dovolj bogati za to in to je velika težava. Prepričan sem, da se bo vedno našel kdo, ki bo zlorabljal konopljo, tudi ko bo legalna. Podobno kot je to pri alkoholu ali cigaretah, s tem, da sta alkohol in tobak veliko nevarnejša od konoplje. To sta izjemno nevarni drogi, pa sta kljub temu legalni, kajti denar ne smrdi. In alkohol in cigaret je legal. And in comparison with cannabis, it's dangerous. You know, these are the most dangerous drugs and they are legal. Because money doesn't smell bad.
Legalizacija bi vsaki državi lahko prihranila ogromno denarja. Saj veste, represivni organi, odvetniki, policisti in tako naprej. In kar še opažam, da uporabniki konoplje pogosto ne uživajo alkohola. Pomaga namreč tudi pri alkoholizmu. Prohibicija ni delovala. V Združenih državah Amerike imajo izkušnje s prohibicijo alkohola. Bilo je še huje kot prej. In veliko mladim se zdi konoplja zanimiva, ker je nezakonita. Države, ki so jo legalizirale, prihranijo veliko denarja. Uporablja pa jo manj ljudi, pa tudi zdravstvenih težav je manj. Čeprav sta tobak in alkohol legalna, ne postanejo vsi alkoholiki in kadilci. Podobno bo s konopljo. Včasih sem bil tudi sam proti legalizaciji, toda legalizacija omogoči bolnikom, da se lahko zdravijo. Tako pa so prepuščeni, omejeni izbiri na črnem trgu in morda lahko uporabljajo vrste, ki niso primerne zanje. In ko bo konoplja legalna, bodo pacienti točno vedeli, kaj uporabljajo. Črni trg je nevaren. Včasih lahko kupite zelo dober izdelek, včasih pa izjemno slabega. Analiziral sem izraelski hašiš, ki ni nikoli niti oddaleč videl konoplje. In to lahko ogrozi zdravje. Tako bolnikov kot osebnih uporabnikov. Na črnem trgu je tveganje veliko. Bolje bo, ko bo mogoče uradno kupiti preverjeno konopljo. I analyzed hashish from Israel. It never saw any compound from cannabis. It's bigger risk. So it will be better than will be possible to buy it officially and it will be safe material. But you cannot die because of cannabis. No, how said one person, I remember that somebody died from cannabis. Od konoplje ne moreš umreti. Čeprav se spominjam, da je nekdo res umrl od nje, nanje padla palica iz konopljenih vlaken. Če si zdrav, se ti ni treba bati. If you are healthy, you needn't be afraid. When you use appropriate amount. Poslušamo torej glasbo po izboru doktorja Lumirja Hanuša, enega od pionirjev raziskovanja konoplje v znanstvene namene. Pogovarjala smo se tudi o razmerah v Izraelu, kjer jo bolniki okrog 120 tisoč se izdravi s konopljo, lahko kupijo legalno. Sicer pa Hanuš podarja, da je konoplja odvedno spremljala človeštvo. Uporabljali so jo že v antičnih časih, ne samo strogo v medicinske namene. Našli so jo na Kitajskem v različnih grobnicah. Marsikje jo omenja ljudsko izročilo. You mentioned ratio of cannabinoids in prišla sva k posebnemu učinku, ki se imenuje entourage effect. Because there is so-called entourage effect. Entourage effect, what is it? Enturaž učinek je, če imate aktivno in neaktivno snov, ki sta skupaj bolj aktivni. Torej obstaja sinergijski učinek. Gre za vprašanje sinergije. Enturaž učinek bi lahko izrazili z enačbo, da je ena plus nič več kot ena. Sinergijski učinek pa pomeni, da je ena plus ena lahko dve. Enturaž efekt 1 plus 0 is more than 1, I said. And synergic effect, 1 plus 1 can be 2. Yes. So this is entourage effect. So it means that if you, to pomeni, da če imate konopljen cvet z visokim deležem THC-ja in nizkim deležem CBD-ja, bo deloval drugače, kot če bo več CBD-ja in drugih kanabinoidov. It was very interesting when we cultivated South African strain. So we found that there is no CBD and CBDA. Zanimivo je bilo, ko smo ugotovili, da južnoafriška vrsta, ki smo jo gojili, nima CBD-ja in CBDA-ja.
Presenečeni smo bili. Članek smo objavili leta 1978. Ugotovili smo, da je v Južni Afriki več akutne psihoze pri uživanju konoplje kot drugod in dokazali povezavo s tem, da vrsta nima kanabidiola. CBD je antipsihotik. To je pomembno, saj CBD preprečuje psihozo. It takes time to explain something what looks strange. But this is a problem for the medsebojno delovanje tako številnih kanabinoidov pa predstavlja problem za farmacevtsko industrijo. We know around 300 cannabinoids and they all today work together. Known what I calculated 297 cannabinoids. Danes poznamo 297 kanabinoidov, vendar jih je bilo le nekaj izoliranih. Farmacevtska industrija bi rada imela čiste spojine. Ko so na primer izolirali CBD in ga očistili, so ugotovili, da je manj učinkovit kot tisti, ki ni tako čist. Torej so te nečistoče pomembne. To je učinek sinergije. Danes je znano tudi, da obstaja razlika, ali je kanabinoid izoliran iz naravne rastline ali je sintetiziran. Pri sintezi so te nečistoče drugačne. Teoretično sta sintetičen in izoliran kanabinoid enaka, toda samo teoretično, saj snov ni nikoli povsem čista. To je problem. If it's 100% pure, it's exactly the same compound. But it's never 100% pure. That is why it's not exactly the same. This is the problem. Do you think that Lumir Hanuš meni, da farmaceutska industrija ne mara preveč legalizacije? I think that is big problem. Cannabis harmed pharmaceutical companies. They lost, I don't know if these are millions or milliards dollars. Mislim, da je to velik problem. Konoplja je farmacevtskim podjetjem povzročala izgubo. Izgubila so ogromno denarja, ker je bila učinkovitejša od nekaterih dragih zdravil. Ni pozdravila vseh bolnikov in vseh bolezni, vendar je marsikomu pomagala premagati bolezen ali pa jo obdržati na določeni ravni. To pa ni dobro za farmacevtska podjetja. Seveda si danes farmacevtske družbe želijo, da bi ljudje, ko bodo kupovali konopljo, kupovali samo od njih. Ničesar ne želijo izgubiti, veste, toda življenje se spreminja. V Evropi jo želi legalizirati Nemčija. Vlada je dejala, da bo kmalu legalizirala konopljo. Gre za kompromis, tako da bo volk sit in koza cela. Imamo izkušnje iz Nizozemske, Kanade, nekaterih ameriških držav, kjer je konoplja legalizirana. In ni več tako zanimiva kot takrat, ko je bila prepovedana. Prepovedan sadež je najslajši. Nemška legalizacija ne bo idealna, vendar bo predstavljala velik korak naprej. But it's a big step forward. Can you synthesize anandamide? Anandamid sintetiziram velikokrat. To je zelo enostavno. Gre za dvostopensko sintezo iz arahidonske kisline. Lumir Hanuš, ki je prvi, ki je kdaj izoliral anandamid, pravi, da ga najdemo tudi v materinem mleku. Yes. It's no surprise. This we know. Tako je. To ni presenetljivo, to vemo in delamo na tem. Torej, da, prisoten je v materinem mleku. Našli pa so ga tudi v čokoladi. Anandamide was found also in chocolate. In chocolate. Čokolada. In mother's milk it's clear. Because it's protection of child. Because child, when is feeded from mother, from breast, so they have immunization. Jasno je, da je v materinem mleku prisoten za zaščito otroka. Dojenje predstavlja neposredno imunizacijo. Otroci, ki se ne dojijo in jih hranijo z umetnim mlekom, so bolj občutljivi na bolezni, ker ne prejmejo neposredne imunizacije od matere. Ko smo izolirali in testirali anandamid, smo ugotovili, da deluje enako kot THC.
Moram pa povedati, da je anandamid v telesu prisoten v zelo nizkih koncentracijah. Če bi vedel, kako malo ga je, bi rekel, da ni možno, da bi ga izoliral. Ko sem ga prvič izparil, je bila epruveta popolnoma čista. Šlo je za nanograme. Nič se ni videlo. Ko pa smo ta nič raztopili in ga testirali, smo ugotovili, da gre za aktivno snov. Zato smo potrebovali veliko kilogramov možganov. Šele pozneje se je izkazalo za pomembno tudi, ker smo delali na laboratorijski temperaturi, ne v hladilnici. Torej smo imeli tudi srečo. To je podobno kot v športu. Danes lahko igraš dobro, naslednji dan pa prav nasprotno. Hanoš je leta 92 torej imel tudi nekaj sreče, da mu je uspelo analizirati anandamid. Sicer pa ima srečo tudi s svojim zdravjem, je v dobri kondiciji in pri 75 še vedno pleza. You are healthy and so on. Yes, because if you have motor and you don't use it, it became rusty. To je podobno kot z motorjem avtomobila. Če ga ne uporabljaš, bo zarjavel. Podobno je s telesom. Treba ga je uporabljati. Ljudje, ki imajo težave s sklepi, jih morajo razgibavati, da se naoljijo. Za avto ni dobro, če stoji na miru. Podobno je s človeškim telesom. V življenju je treba imeti tudi zanos. Jaz nisem delal zaradi denarja. Moje delo je bilo moj užitek. Nisem ločil med delom in hobijem. Spomnim se, ko sem delal na univerzi v Mississippiju, delal sem do polnoči, hotel sem videti rezultate. Mislil sem si, škoda, ker moram spati. Svoje delo moraš imeti rad. In potem pridejo tudi rezultati. Če vsak dan komaj čakaš, da bo konec službe, ne more biti rezultatov. Treba je biti potrpežljiv, tudi ko po enem letu še vedno ni nobenega rezultata. In potem se nenadoma pojavi. Včasih potrebujemo tudi srečo. One year and no results. And then this results is in one week. So it's a matter of luck sometime. When you were in United States, v Združenih državah je raziskoval tudi kokine liste. I research coca leaves, even I isolated some new compound from coca leaves. It was dihydrocus cohygrin. I have publication of it. Can you translate it? Dihydrocus cohygrin? No. Raziskoval sem liste koke. In sem izoliral tudi novo snov iz listov koke. Poskušali smo najti nekaj novih snovi, tako kot pri kanabinoidih. Nikoli pa nisem pomislil, da bi jo uporabil. Nikoli pa ni delal s psihedeliki. I work only on cannabis and on coca leaves. Did you try it? Yes. Yes. One time, professor from neurology, nekoč me je poklical profesor nevrologije in mi rekel, da če delam z drogami, bi moral vedeti, kaj je to. Delali so poskuse s psilocibinom, to je aktivna spojina magičnih gob. In rekel sem, v redu, vedel sem, zakaj gre, saj sem bil v stiku s profesorjem Richardom Evansom Schultesom, ki je bil specialist za halucinogene in zdravilne rastline, zlasti iz Južne Amerike, iz džungle. Prišel sem in imeli so ampule iz Sandoza iz Švice. Ubrizgali so mi 10 miligramov in sledila je ena najlepših izkušenj v mojem življenju. Imel sem čudovite halucinacije. Bil sem navdušen. Toda, ko sem potem izpolnil vprašalnik, sem napisal, da tega ne bi ponovno vzel. Bilo je dovolj. Vzel sem iz znanstvene radovednosti. Bilo je čudovito. Šel sem na primer do stene in imel občutek, da grem z roko na drugo stran skozi zid. Zdelo se mi je, da čutim veter na ulici. Imel sem zelo pozitivno izkušnjo, vendar so nekateri imeli tudi slabe izkušnje. Mislim, da je to odvisno od razpoloženja, podobno kot pri alkoholu. Če študenti pijejo, po uspešnih izpitih so srečni. Če pa nekdo pije potem, ko mu je umrl sorodnik, bo postal še bolj žalosten. Verjetno sem tja prišel z zelo dobrim občutkom, saj sem vedel, zakaj gre. Takrat sem si dopisoval tudi z odkriteljem LSD-ja Albertom Hoffmanom. Imam njegova pisma. Bilo je torej zelo pozitivno, vendar mislim, da je
normalno življenje boljše. So it was wonderful. So I knew everything. So it was very positive. But I think that better is normal life. Hkrati pa ve, da imajo psihedeliki tudi terapevtski učinek. These hallucinogens, they have therapeutic potential. Of course. Seveda imajo terapevtski potencial. Delujejo tudi protistresno. Nekateri jemljajo mikrodoze, tako da nimajo halucinacij, vendar se počutijo dobro. To je pomembno. Z njimi zdravijo paciente, kot so vojaki, ki so videli prijatelje, kako umirajo, posilstva in druga grozodejstva. Konoplja pri posttravmatski stresni motnji zelo pomaga. Rezultati s halucinogeni pa so bili še boljši. Israel, I know that they try some hallucinogen and it was better, even better. Lumir Khan už jih ne potrebuje, prav tako kot konopljene. Njegova terapija je plezanje. We climb for life, of course. Good climber you can recognize only on climber's pension. Dobrega plezalca spoznaš šele, ko preneha plezati. Prijatelj mojih let, ki je še v boljši fizični kondiciji kot jaz, vedno pravi, da je treba plezati z vrvjo. Zgodile so se številne nesreče izjemnih plezalcev, ki so plezali brez vrvi. Tisočkrat jim je uspelo, potem pa enkrat padejo. Napaka je bila, da so plezali brez vrvi. In vedno plezam po steni, ki je eno stopnjo lažja od te, ki bi jo lahko preplezal. Treba je biti na varni strani. Obstajajo plezalci, ki hočejo maksimum, vendar s tem ogrožajo svoje življenje. Namen športa je biti zdrav, ne umreti. So you practice sport to be healthy, not to die. Češki znanstvenik pravi, da vreme ni nikoli slabo, slabo je lahko samo oprema. Letos je že spal na 6300 metrih. Rad pa ima tudi slovenske gore. I like Slovenia. It's a wonderful country. I have here wonderful friends. Everything started Božidar Radišič, which was also like on illegal list, because he did a lot. For patients. Slovenija mi je všeč. To je čudovita država. Tukaj imam tudi čudovite prijatelje. Zato sem vsakič zelo vesel, ko pridem v Slovenijo. To je majhna in prijetna dežela. Vsem poslušalcem želim, da bi bili zdravi in srečni. Če ste zdravi in srečni, ste najbogatejši na tem planetu. Lahko imaš vse in nisi srečen. Če pa se že pojavijo zdravstvene težave in bi konoplja lahko pomagala, želim, da bi jo kmalo lahko pridobili po uradni poti. Da bi točno vedeli, kaj uporabljate, da vam bi to pomagalo, ne pa ogrožalo vašega zdravja. Predvsem pa uživajte v sreči s svojo družino, ženo, možem, z otroki, s prijatelji in med ukvarjanjem s svojimi hobiji. Enjoy happiness with your family, with your wife or husband, with children, with friends, and during practicing of your hobbies. Doktor Lumir Hanoš, najlepša hvala, da ste bili nedeljski gost na Varo 202. Thank you for your invitation and wish to everybody only happiness.